Dragi naši, navdih v ritmu narave za ta teden je po knjigi Louise Hay Moč je v tebi. Veliko več smo kot le telesa in osebnosti. Ne glede na spreminjajoči se zunanji videz, je notranji duh vedno lep in ljubeč. Citat prihaja iz dela knjige, ki govori o preseganju trpljenja, ki ga ustvarja bolečina ob izgubi bližnjega. In povsem naravno je, da vas ob tem spopadajo jeza, žalost ali krivda. Vzemite si čas in dovolite čustvom, da se pokažejo in izrazijo. Vendar, nikoli ne zastajajte predolgo v teh čustvih, sprejmite odgovornost za svoje počutje in raje izberite radost kot trpljenje. Vaš notranji duh si zagotovo želi živeti. Imejte čudovit dan.